Dobro večer, drage dame in dragi gospodje. Ter vsi tisti, ki niste kupili vstopnice. V tem prostoru ste na lastno odgovornost. Če boste ovadeni, ker vas bodo spoznali za krivega združevanja v hudodelsko družbo, vam denarja za vstopnino ne bomo povrnili. Kar boste slišali danes, ne govorite naprej. Ugasnite vse elektronske naprave in pripnite varnostne pasove. Izhodi v sili so na vaši levi, desni in spredaj. Kajenje ni dovoljeno. Na oder prihaja kulturno-umetniško društvo Reporter Milan. Kaj je to dilema, vemo? Da ležiš, pojsli, na eni strani ful dobra baba, taka vredna vsaj ene močne večerje, mini kredita, malega avta, novi Clio ali pa kaj, pa na drugi strani homoseksualec. Komu bo šrbet obrnil? Dobro, to vas je dosti vedlo, ne? Kaj pa mariborska dilema? Kaj je mariborska dilema? Kangler ali Mikl? Če imamo zbirati, bi Astrid vzel, ne? Če že, ker tu vse neko užitno kombinacijo najde človek, no, ne? Ok, mi smo kulturno-umetniško društvo Reporter Milan, pa se mi zdi prav, da še enkrat, ker smo vseeno malo bolj dolgo gor hodili, ne, da še enkrat predstavim, kdo smo tu. Prvi v črni, Tine Križanič! Zdravi njega, Matjaž Šalmun Šalca! Moje ime je Dejan in danes bi malo drugače naredili, jaz bi nas predstavil z eno reklamo, če sta za. Tako, eno v živo, da naredimo. Če sta... A, evo, gospa je za. Ja. Kaj naj ti zdaj prepovem, ali kaj, če me zdaj vprašaš to? Jaz ne vem, kaj boš naredil, upam, da je smešno, ker če ni... Minus 50, ne? Ne, če zares gremo, ne, to je ena reklama v živo, evo, dajmo to narediti, tako še nismo, ti ne, ti bodi moje ozadje. Jaz bom pa sebe še ozadje, jaz bom pa lepo. Glasbeno ozadje, smisla, če bi rekel kulisa. Glasbeno ozadje, eno muziko pač, veš? Eno muziko, tako, za ozadje v reklami, ja, eno pač. Tako, ko upasala, za nas. Ja, če nisem pripravljen. Eno pač. No, daj, eno. Ok, imam. Daj. Ti, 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 moja rožica, kraljica moja. Če, oprosti, se vem, da je fajn vsaka čas modrijanom, samo če bi eno bolj udarno. Se lahko bi tudi bolj ti, ti, ti. Ne, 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 eno bolj. Evo o rožici, pa nas treh predstavljal, daj. Eno bolj udarno. Totalno nepripravljen si. Jep, jasno, daj. Udarno. Udarno, eno. Naprej viole, zastava naš, jano... Če pa je pauza v sezoni, eno, daj hej brigade. Hej brigade, instrumental. Instrumental? Instrumental, hej brigade. Kaj ti, na kitaro? Ne, no, pa dobro, ne boj teksta. Kjera še čekaj? Na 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 na. Malo bolj stran od mikrofona, da nemo preveč, veš tako. Tako je, ne ne, tako je narazdaljen. Tak da se tu, tak ja. Še enkrat začni. Evo, to je zdaj tak pač, ne, se bo, se bo. Na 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 na. Če bi se radi znebili svojega župana, če krade, laže, druge babe ima, pokličite svetovno znanega organizatorja protestov Matjaža Šalamuna Šalco. Res imaš minus, samo ne samo 50. Čekaj, niče konec. Jaz nijam nič tudi. Daj, no, daj dalje, še niče konec. Če pa bi se radi znebili tudi njegove hobotnice, pa k cijeni primaknite 20% in prideta tudi Tina in Dejan, svetovno znana mojstra, za hobotnico izpod pike. Hvala lepa. Ok, torej, lepo, da smo se zbrali danes večer tukaj, Maribor je revolucionarno mesto, to dobro veste in to je fajn, da smo zdaj tu v tej čudoviti rotoški kleti, ki je res prekrasna, idealna pravzaprav,
Faj nekaj, ko se je dogajalo, ko je pokalo, se je dogajalo praktično tu nad nami, ne? Tak da tu notri smo mi na varnem, ko v bunkeru. Če pa slučajno bi, kaj slučajno dol prišlo, pa pazite, dobro, me zdaj poslušajte, tam zadaj so ena ful mala vrata, ne? Čez tista vrata. Jaz bom prvi leto, vi pa za mano, 15 minut srednji tempo pa smo v Lipnici. Tu smo se bližnica, če še niste vedeli. Okay, mi bomo danes povedali enih par stvari o aktualnih temah. Jaz bom najprej govoril o volitvah. Zadnje volitve, ki smo jih imeli, so bile volitve za predsednika. Sicer so malo že nazaj, samo se zagotovo še spomnite, ko rečemo predsednik, imamo novega predsednika, to je Borut Pahor! Sami Tirkovi volilci danes tu pa, kaj si ti, no? Nisem, da je toliko, tako je malo dobo. Ok, ne, ampak imeli smo volitve, imeli smo šanso, da svoje pokažemo, zdaj pa če je Borut Pahor, jaz pravim hvala Bogu, da je Borut Pahor predsednik, zato ker če že gre vse skup v kurac, je fajn, da nas vsaj en lepi tja pelje, ne? Ne vem, če ste opazili, če ste razmišljali v tej smeri, ne, ampak ljudje moji, drage Slovenke in Slovenci, mi imamo predsednika, nimamo pa prve dame. Nimamo uradno prve dame. Zakaj? Ker je naš predsednik oboje v isti osebi. Ok, volitve. Mi se bomo zdaj vrnili na začetek, ker ko govorimo o volitvah, so tiste najbolj zanimive stvari vedno se dogajajo prej. In to so ta predsedniška soočenja in ko so bili trije, je bilo dejansko najbolj zanimivo. Tri je seveda pravlična številka, tri ima vsak moški nekje spodaj levo kot tiho željo zapisano. Tisti, ki so dovolj pogumni in imajo 550 v črnem fontu, si lahko to tudi privoščijo, ampak drugače pa trije, ko so bili. Nekaj morate vedeti, ko o neki državi govorimo, ni zdaj nujno, ali pa samo najpomembnejše, recimo koliko stane veliki pir, če je prostitucija legalna, če lahko res Olimpija v Mariboru dobi tri pike samo na radarjih, ne? Ali se je nekoč Katarina Kresale res rekreirala v swinger klubih, to pravzaprav niti ni tak fejs pomembno. V vsake državi naj bi bil pomemben predsednik, pravim naj bi bil. Naj bi bil, no pri nas doma očitno je, zato ker je moja tak vzgojena, da ko pa gre za predsednika, pa moramo spremljati vse ostalo ni pomembno, ampak ko gre za predsednika, pa ja, vsa soočenja treba gledati, treba je vse prečitati, vse poslušati, samo zato, da se bomo prav odločili, da bomo mi rešili Slovenijo z novim predsednikom. Nimam srca in reči, da imam manj pristojnosti, kot je imel včasih vratar v MTT-ju, no, ampak vseeno, tako smo mi vsa ta soočenja famozna gledali in ko rečem gledali, mislim gledali, ker smo imeli televizijo doma na tiho, ne, zato ker naš Viki, to je naš pes, ki je mešanec med mešancem nemškega očara in nečim z dolgim rilcem, postane vedno nervozen, ko sliši Milana Zvera govoriti in začne lajati, ne. Sosedi se s tem ne strinjajo, tako da smo lepo na tiho imeli. In tako eno soočenje spremljamo, jaz tako seveda napol ležim na kauču, rajši bi tako ali tako doli v kleti sortiral odpadke, ali kaj vem, kaj delo si zmislil, da imam rekreacijo, balinanje ali karkoli. Ne, jaz mogo tam biti in tako gledam. Viki mi globoko diha na uho in jaz gledam Pahora in si mislim, kak je zdaj to bilo, kaj on je bil na Kosorjevi ali Kosorjeva bila v njem ali kak sta ona dva to imela. Ko me preseneti vprašanje? Čuj, koga šti vola? Ženske imate super kvaliteto, da nas moške res v najbolj čudnem trenutku z najbolj čudnim vprašanjem zmotite, ne? Ne vem še, draga, nem zakaj sem tebe zdaj zelo pogledal, prosim. Nisem te več, šeč? Ne, si mi, par tu. A sem ti? No, kaj, no. Hvala. Seš kaj smislo, no? Ne. Nič ni smislo, gremo taj. Ne vem še, draga, dobro? Ja, ima tako izgrenu, ste vidi, pa jaz ne vem. Onih ima, jaz ne. Nija ima. No, taj. Ne vem še, draga, dobro. Kak ne veš, kaj si zmešan? Vsi bi že mogli vedeti, kaj bomo volili. Pred zadnjo soočenje je to. Sej, zato pa smo tu, ko smo, ko ste vsi Slovenci neodločni. Zdaj, ona v tem momentu je ona ugotovila, da smo vsi Slovenci šlateki. Kaj pa te ona Švedinja, ali kaj? Mislim, ker ima kaj, ona pa vse odločitve takoj sprejme. Ona ne rabi nič razmišljati, nič se ne rabi poglobiti to takoj. Zakaj pa te kopalke kupuje 2 uri? Ene. Ne, sama moram povedati, ker moram jaz zraven biti.
kot da mama svojo privat plažo, da jim samo jaz tudi kopalka gledal, razumeš? Pa kak bi bilo super, bi bilo recimo, da bi ženska šla sama nakupovati, pa se bi mi poslušali, pa res bi poslušali, ko bi domov prišla, pa bi razlagala, kak nimajo nič, da je to grozno, ta moda kam to gre, kopalke delajo samo še za anoreksične 12-letnice, ker so vsi normalni, nič nis našla, kako ona ni kriva, da so prodajalke bile tične, ker morajo celo soboto delati, kak je bila ona na blagajni počasna, pa kak je ena z velikimi zizami gledala pod prste, ko je pin tipkala, ne. Vse bi poslušali, ampak ne, življenje bi bilo preveč preprosto. No in to, ko se je rekel, da smo imeli na tiho, da smo bolj gledali soočenja, kot poslušali, to je v bistvu čist tak en normalen proces, ker morate vedeti, ženska, ko gre za politiko, ona niti ne rabi poslušati, kaj oni govorijo, ker ona se odloči z svojimi očmi, ona opazuje, ona študira, ona gleda, kak se on postavi, kako on reče, kako on nazaj pove, kak se nasmeji, kak je on cool. To je to, kar je seveda čist drugače oziroma povsem skregano s tem, kar mi moški že stoletja poslušamo, da ko pa ona zbira svojega moškega, ona bi lahko ok, bek vrgla. Ona ok ne rabi, na eBayu bi jih po ceni lahko dala. Telo, nepomembno. Pomembno je samo, kak je tu. Če ima rad živali. Če počasi je. Čuješ, dan zvečer grema k Majdi na rojstni dan. Nekaj si zapomni, ne žeri ko svinja. Počasi lepo je, pa še nekaj. Češ najbolj pijan, neš medalje dobo. To si ti misliš. Mislim, se greš na rojstni dan, kaj boš pa delo ješ, ko ješ si tak tiho, te pač ješ, pa ješ. Ješ pa hitro, zakaj? Zato, ker vedno, ko greš na rojstni dan, tisti, ko praznuje, vedno premalo naroči. Vedno je premalo za jest, bolj pa skozi isti izgovori, ne? Še te fanti, jaz sem dve plošči za enkrat naročil, samo vi ker jajte, če treba bom še zrav naročil, ni problema. Ko da je kdo že kdaj zrav naročil, ne? Te pa takoj štiri plošče naroči, se pa te veš, ko smo pijani, to gremo kot kombajn po mizi. Ne, jaz moram lepo, tak počasi, pa dol moram gledati, ne smem preveč okoli gledati, dol lepo, pridem samo tak, izpod čela opazujem onega preko, kak mi bo med tem, ko jaz počasi pa kulturno jem, zmazo tak ali tak premalo kibelflajša, ki ga je na mizi, ne. Ne, jaz pa lepo počasi jem košček, tak na malo, pa sirček, a na malo zraven, ko je že tak na male kocke narezan, pa kumarco, pa kruheca, pa malo, po malo usta, pa seveda zaprtimi usti, žvečimi, sem čisto tiho in dol gledam in sem kulturen. Da se mi na koncu zgodi, da na rojstnem dnevu pojem za 3 evre, a za darilo sem dal 30. Kaka je to matematika? Čuješ? Kaj si videl Stojana od Majde? Kak se lepo prehranjuje, on počasi, fino. Intelektualec se vidi takoj. Seveda. Domu si ga peli Stojana. Musi ga peli, ja. Kot je pa ono trikrat na mesec zgrabi, te pa ti rabiš primitivca, ne? Pa dobro, kaj se devaš? Daj, migaj se malo, pa pusti iz okne, viš, da mama pride polno obisk. Jesus, kak si nesposoben? Odloči se, ki boš? Spodi, gori, ki? Samo povem ti, jaz sem zopet zadi. Mislim... Malo me je zaneslo. Lahko pa sem. Dala, ne rabiš. Zdaj se bi jaz Stojanom zmeta. Super, dala mi je lepo za overturo, mi je dala lepo strah pretaščo, zdaj se pa ti izkaži, če se lahko, ne. Ne, zdaj, ko ti je sila, ko ti bi rabila primitivca, zdaj mi ti totega tvojega Stojana, razumeš, ko se bo lepo počasi kulturno slačo 25 minut, pa zlago na A4 majico, hlače, pas bo tak zrolo, da ko ga bo dal dol, bo ostal lepo v kugli, ker je lepil v jugovojski, pa bo prišel k tebi v spodni majici, boksercah, pa črnih do kolenkah ležat, ne, se bo vlegel, pa se bo malo stavo tak na splošno meno, še kak je situacija, pol pa če bo relativna vlažnost na pravem nivoju, ti ga bo tak kulturno, intelektualno dal not, samo glavico, ne. Se mogoče res, da fej žeremo samo, ko je treba, ne, pa poje, pa, ne, se izkažemo, ne, damo nekaj, ne. Kaj si mi s tem Stojanom, zdaj zjebo, kaj si ti, ne.
Ne, ampak to, kot si rekel, ne, da ženske, ko nam govorijo moškim, da one, ko zbira svojega moškega, ne bi rabili oči, to je laž. To je definitivno laž. Telo je pomembna stvar v vsakem primeru. In to bi lahko z enim preprostim testom bi to takoj rešili. Evo, recimo, predstavljajte si, damo eno, izvežemo oke, nikoli še ni čula za mene, ne pozna mojega glasa, nič lepo pride za mizo, jaz pa se pripravim. Dva tedna iščem po internetu, komu se dogaja krivica, skočim v parfum, 2x25 mešano, notri odplavam, prijem, dišal bi ful. Se vsedo, pa bi začel oni, ja, po ure bi samo kimala, ja, samo res, ja, res, veš, kako imaš pa to prav, jaz si s tem točno tak, jaz se razmišljam, ja, res. In potem bi začel razlagati, kako jaz dvakrat na teden grem vazil, sprehajati pse, kako pomagam starejšim, pa se tako nesrečen ljubisni. Jaz ne eno samo čustvo, pa me nobena ne razume, glej, tim pesem deklamiram. Vete, kak bi zgrabila? Ful bi zgrabila. Po pa bi oke odvezali, pa bi videla na drugi strani mize, toti debeli kosmati obrazek, kak se ji smeji. Adio. Meni je moj dedek že dolga leta nazaj pokazal oziroma mi je povedal, mi je razložil, kak je to, kar se ljubezni tiče, ko smo šla recimo čez mesto, pa je šla ena 1,82 m, ne, tako more biti. Visoke pete, pa vse pa zraven en z duhom po cipresah, ne. Takrat je meni moj dedek rekel. Vidiš, mali, to pa je ljubezen do smrti dobesedno. Še 2-3 tedne in madam je običajno dodal, ne. Ampak, ko je tak midva spremljava ta soočenja doma, pa ko vidim, ker je običajno bila slabe volje zraven, ko vidim, da je vseeno mogoče malo dobre volje, takrat si drznem, pa jo vprašam, draga, kaj že vemo, koga bomo volili? Kako je to vprašanje? Sveda vemo! Pahora, mo vsi volili, kaj si zmešan? Pa ne, okoli govori po gostilni, ker tem tožila, razumeš? Tak veš, da bi vsi zvera Milana mogli volit, ker je sorodnik od moje šefice, samo ne, on. Taki pauh je dobo, kak se je zredil. To ne je počasi, to je ko svinja, veš? Ne morem njega voliti, pahora mo vsi volili, samo Turka, ne, to je glavno. Bolj ne rabiš biti neki profesor psihologije ali pa doktor ali pa kaj, da lepo se staviš oziroma gotoviš, kateri tip ženske je za katerega od treh kandidatov volo. To je zelo preprosto. Tiste, ki se 2 ure prej zjutraj vstanejo, preden zapustijo dom, da so lepo barvno sklajene, redno jejo solatko, hodijo na fitness, take so volile pahorja, definitivno, ker on je maneken med politiki, on je športnik, on rad pomaga, on je ne samo, da bi ga volile, one bi si ga še domov pripeljale, ga imele tam, pa ga tu pa tam malo štuhnile, ne. Zvera so volile tiste, ki so seveda imele tako politično prepričanje, ali pa tiste, ki so bile brez mnenja. Tistim, ko so jim rekli, glej, Zvera, volimo, gremo, Milan Zver, obkrožiš, jasno? Ne, in tako je šla in je obkrožila Zvera, pa ko je šla z volišče, je bilo ful žal, ker ona je v bistvu bi ful pahora v bistvu rada volila, samo ne, ona je Zvera volila, ker vedno se najde nekdo, ki pozna šofera od Janše, ki Janši poveza vsakega, ki ni Zvera volila, ne. Doktorja Turka so pa volile predvsem starejše občanke, rojene v prejšnjem sistemu, take, ko so nesmrtno zaljubljene v Milana Kučana, ker on je le slovenski Tito, ne, take, ki odobravajo stanovnika starega, Tineta, ne, njegovo partizansko ime, ker če ne imel tak strogih brkov, bi nemško se danes menili, in ki jim je celi cajt žal, da ne živijo v Ljubljani, zato ker ne glede na to, kak zajebana situacija, je se Janković vedno tak lepo smeji zraven svojimi plavimi okicami, ne. In to, kar, ko govorimo o volilkah doktorja Turka, vam tudi najlažje na enem primeru pojasnim, jaz imam babico, ki je živa in ima volilno pravico, ne. In tak je to nas, ne. Ko si polnoletna enkrat. In ona seveda ima volilno pravico, ampak morate vedeti, ona se še vedno včasih zvečer lepo obleče, pa zahteva od mene, da jo peljem na ples v zadružni dom, ki so ga že 25 let nazaj podrli. Ko gremo v trgovino, gnjavi prodajalke, ki imajo mleko od mariborskih mlekarn v pol vinilo, da si bo sama prekuhala, ma. Pa po dnevniku mi vedno vpraša, zakaj nič na Beogradu povejo, ne. In enkrat na mesec, obvezno enkrat na mesec gre v zdravstveni dom k svojemu zdravniku. Te pa čekaj na robe ali ni, ona enkrat na mesec gre k svojemu zdravniku, doktorju Obradoviču. To je najstarejši zdravnik na svetu, prisežen. On je tak star, mislim, on je ful star, on je tak star, da ga vnuk v službo vozi. Res, ker zadnji spit, ko ga naredil, bil zelo jutratni voz, menda, ne. In tak midva en tisti dan v mesecu, prideva midva, čakava, sedima v čakalnici, in pol se zgodi katastrofa. Vrata se odprejo,
in namesto starega Obradoviča vem pogleda mlad, lep, črnolas, urejen obraz. Hvala. Dobar dan, gospa, kaj vi ste za doktor Obradoviča, ne? Ja! Doktor Obradović pa je šel v penzijo, gospa, prejšnji teden, jaz ga nadomešča. Moje ime je Smiljan, pišem še Šmit, imam vašo kartoteko, daj da kar za mano stopite, bom jaz se zrihtal, ni problema. Tu se pa zdaj začne vojna. Čudenče, kaj rekel, nič nisem čula. Babica, ni Obradovića več, pridi, grema not, ti si na vrsti, to je tvoj novi zdravnik, grema not, prosim te. Ja, za Obradovića, se prav gremo, ja, pridi. Če pa ni Obradovića. Obradović je v penziji, tvoj novi zdravnik je, to pridi, prosim, viš da ljudje čakajo. Vidi, no... kamor ni šel, ker bi mi povedal. Na zadnje sem bila tu, pa mi je roko dal in rekel, se vidimo. Mi dva se dobro poznama, veš, Obradović pa jaz, dolgo že. Veš, ti veš, da je njegov oter Tita na Brionik služil. Pridi, grema, ja. Babica, če ni Obradovića, to je tvoj novi zdravnik, doktor Šmit. Pridi, prosim, grema not, ker smara... Kaj si rekel? Doktor Smiljan Šmit, tvoj novi zdravnik, grema... Kaj si ti nor? Mene se ne bo Nemec dotiko. Za Obradovića sem tu. Babica, če ni Obradovića, morate vedeti, na tem mestu me že cela čakalnica gleda. Jaz hočem malo rešiti za devo, tako nižno pribem za roko, pa hočem nekak noc zvleč, ne? Nje, na pomoč! Ne grem nikamor, mene se ne bo švaba dotiko. Šmit je Obradovića ubil, zdaj pa na mesto njega dela. Ne grem nikamor! In kaj sem hotel, pred nekdo policijo kliče, sem jo pač pelil v avto, pa domov, ko sem jo spravil v avto svoja not, pa se je začela druga bitka, tam pa tretje, preklinjanje, ko stari furman se je drla celo pot, napovedovala vojno celemu Wehrmachtu, se drla skozi odprto okno, da nas je čelavi dolenc vse izdal pa prodal, zahtevala revolucijo. In predvsem doktorja Obradovića, ne? Ampak ona ima volilno pravico in ko pride volilna nedelja, ne, takrat pač midva grema, se ona lepo obleče, jaz se moram pelati, midva smo tam ob 6:30. Prva, ker se ob 7:00 odpre, da ne bi kaj kdo zamudil slučajno. In babica lepo gre, no, takoj ko se vrata odklenejo, se zažene, vzame listek, obkroži doktorja Türka, zloži, da noter in ne gre domov. Ona še bolj malo tam ostane in vsakega, ki pride, prijazno nagovori. Čaki malo! Koga si volo? Danilo, da dobro! Ker tu vsi Turka obkrožamo! Danilo, Turk, vsi obkrožite, jasno! Da ne bi kdo kaj druga, tu se Turk voli! Živel Turk! Zamislo me je zopet. Pa nisem ga volo. In bolj, ko imajo čez 2-3 ure pol kufer, me svojo pokličejo in jaz se spet komaj spravim not v avto in bolj spet retje, pa hej, brigade, pa revolucija in ki je Obradović. Ampak ona je opravila to svojo državljansko dolžnost in ko govorimo o volitvah, ne vem, to ste verjetno zasledili, ko se vse skupaj začelo, je bil en taki mas naslov v vseh časopisih. Kučan, Janković in Stanovnik popeljali doktorja Türka v predvolilni boji. To prebral sem si mislil. Pizda, upam, da ne s puškami. Tak militantno je vse to zgledalo. No, moje volitve pa so bile zelo preproste, to moram povedati, tako vedno v nedeljo po rekreaciji na volišče in pol... Volišča. Ljudje moji, kaj smo mi s totih božjih volitev... Niso božje. S teh volitev naredili. Halo? To včasih, ko je bil plebiscit, to so bile moje prve volitve, ko sem šel, ko smo se odločili za samostojno Slovenijo. To je bilo veselje, škropci, narezki, vsi lepo oblečeni, super, juhuhu, dan. Danes prideš not v tisto šolo, odpreš vrata, nikjer nobenga. Vse tiho. Smrt za vsakim voglom. Hodiš počasi. Tuf, tuf. Ok, jaz sem malo težji, pa se pač tak čuje po tistih velikih hodnikih. Prideš noter v ono sobo, v oni razred. Tri take naveličane face noter. Ne veš, ali bi se kaj čez okno fuknil, ali bi šel volit, ali kaj bi naredil zdaj. Hudi dilemi si. Mi bi morali imeti
Te volitve bi morale biti v Mariboru čist drugačne. Trije kandidati so bili, mi bi morali imeti tri tematska volišča. In vsi bi lahko šli na katerokoli od teh treh volišč in recimo prvo tako bi bilo tematsko volišče Tezno. Ko bi recimo na Tezno prišli volit, bi to zvenelo približno tak. Prazna čaša na mom stolu, iste čaše ti si pila. Pa džens ti do sad Bojane, ajde Fiko, dajmo listić, nemoj nikog osim Turka, jel ti jasno? Pa džens i majster, evo ti rake, popisi malo, jes obkruzio Turčina, jes jaj živeli? To je meni da jasno, kdo bi se na Tezno volio, ne? Naslednje tako tematsko volišče bi lahko bilo recimo dvorana Tabor, je taka ena stavba, kjer se ogromno dogaja, tam bi bilo drugo tematsko volišče, ko bi dvorano Tabor stopili, pa bi se to slišalo tak. Pokidat ću lance sve, što me vežu za tebe, oko me sad srca bacit ću. Nisi ni ti jedina, da mi život propada, drugu sam u dušu naći ću. Malo te zaneslo, ne naj uganem. Dražena, ko čujem, veš ko. Doraj Tabor bi bila na steni velika slika Pahorja, pa velika slika Kosorjeve, prišel bi takoj dobo Bevando v roko, pa Zagorske štrukle, pa Filane Ligne, ne. Tretje tematsko volišče pa bi bilo tako imenovano Open Air volišče Radvanje. Rom, bom, bom, še ne gremo tako, daj liter, liter! Pa še liter! Jaz pa zver, pa žita nam barela. Jaz pa zver, pa žita nam barela. Jaz pa zver, pa žita nam barela. Jaz pa zver, pa žita parasol. V Radvanju bi se sveda lahko in pleskati, kaj se potrebe bude. V Radvanju bi se seveda predvsem pilo, na listkih pa bi bilo napisano samo ime dr. Zver, da se ne bi kdo slučajno zmotil. Človeka zna potem zanesti. Torej, moje volitve čist preproste v nedeljo po rekreaciji na naše volišče. Tam smo vzeli svoje osebne, jih dali našemu prijatelju Stankotu, ki je predsednik te volilne enote že od samega začetka in šli v gostilno na kuhano. Ne? Čist preprosto, Stanko je šef, on je dal skozi vse vlade, referendume, vse predsednike, vse, on je apsolutni šef, tam skozi ima eno in isto obleko, že od ranega jutra pije vodke, da ga ne bi zavohali. Ne? In bolj ob kakih pol desetih zvečer pride, ki mi ga še vedno čakamo, prijatelja, moraš počakati, ne? Pride nam da nazaj vsakemu svojo osebno, spije tri vodke, pa reče bubeci, to je vse skupen kurac. In gremo domov. In ko pridem domov, stojim pred vrati, takrat se jaz spomnim. Fantje, mi smo kapitalno zajebali. Fantje, mi ne vemo, koga smo volili. In jasno, da bo to ob vseh klasičnih žaljivkah, ki jih moški dobijo od svoje žene, ko se malo nenapovedano zavleče, to osnovno vprašanje in točno tak je bilo, jaz sem stal, v mene je butal orkan, orkan je v mene butal in vmes koga smo volili, pa vse ostale žaljivke, lasi so mi tak stali ful, čeprav jih nijam dosti. Ful so mi stali, ne se je zdelo, kot da mi ful stojijo. Jaz sem švical, meni je teklo, jaz nisem vedel, kaj naj v oni sili, malo zaradi alkohola samo ne bi nikoli priznal, v oni sili, nobeno ime pa priimek nista skup šla. Edino ime, ki sem ga imel v glavi, je bilo dr. Obradović. Dr. Obradović seveda ne smem reči, zato sem bil tiho. Kar pomeni, da sem bil praktično tisti zvečer mrtev. Hvala lepa.